To je v bistvu gorilnik, najdel smo ga pač konzervo v gozdu, a ne? In tukaj pač od spodaj naredimo odprtine za zrak, ki ne bi bile pač vlekle zrak na znotraj gor, a ne? Postavimo na tla in zakurimo not ogenj in potem tukaj, ki je posodo gor, nalagamo polena, ne, ki se lahko seveda tudi daljša in imamo tukaj še pomoč, da jih lahko malo več naložimo. Ne. Primerno. Tako kot v Bronxu, v New Yorku, stari. Rabe soda, a ne? To je pa ta zraka, ne? Tudi spodaj, ja, ja. Tu zavrtiš, da... Vleče, ne?